Najprej naj vas pozdravim v imenu Miš založbe, ki prireja ta festival Branice pod Slamnikom, katerega dele tale prireditev. Želeli smo vam ne samo predstaviti eno novo smer, ki jo odpiramo v založbi, to so te knjige za, kako se reče, za samopomoč ali pa za kaj podobnega. Skratka, knjige, ki nam pomagajo rešiti kakšne težave. Tale je taka res zelo učinkovita, prav moj direktor, ki si jo je zamislil pripeljati v Slovenijo. Išla je hkrati kar v 15 državah po svetu. Ampak ne bomo se toliko držali knjige, kakor se bomo danes pogovarjali o navadah. O knjigi pa zato, ker če bi jo kdo od vas želel kupiti, jo ni na voljo tukaj le, ampak jo lahko naročite po telefonu ali pa po spletu na naši založbi, po naši spletni strani. So mi pa naročili, da moram povedati, da jo ne plačajte s kartico, ampak po povzetju, tako boste dobili 15% povzetja. Ker če je plačilo s kartico, avtomatsko vzame ceno. Če jo pa plačate po povzetju, pa lahko kakšen popust pridodamo. To sem vam želela povedati in vam zaželeti prijeten večer. Prepričana sem, da boste odnesli marsikaj koristnega. Hvala. Ja, hvala, gospa Irena Miš iz založbe Miš. Ja, hvala tudi založbi, da pravzaprav pripravlja skupaj še z ostalimi branice pod Slamnikom in se mi zdi, da v okviru tega bo tale današnji pogovor zanimiv. Super, meni je danes zanimiv predvsem zato, ker je čisto druga publika, kot sem jo vajen na branicah pod Slamnikom, ker je zdaj že nekaj let vodim to uvodno prireditev, če mogoče kdo ne pozna, ne, pač tukaj se zelo dela na promociji branja med mladimi, vključevanja mladih tudi z natečaji likovnimi, video, literarnimi. In je to zveri potem pride, da je ena taka sreda opoldne v Berniku, ki se najdemo in to je polna dvorana mladih, njihovih mentorjev, tis, kar je meni najlepš, da založba, Miš, oziroma Miš založba, ne, da bomo uradni, vedno pripeljejo kakšne super tudi avtorje in slovenske in iz tujine, kjer ne samo, da mladi bralci in bralke uživajo pogovor, pravzaprav še meni tisto zelo zanimivo. To je zato, ker vedno so neki novi obrazi, ki jih še ne poznam in tako leto sem enega mađarskega ilustratorja, ki je naredil knjigo o vesolju in to in je bilo prav super. Čeprav možakar je bil Kanček Skurjan, ki je ob 4 zjutraj štartal iz Budimpešte in prišel, ampak se je zbral in smo se prav super imeli. Tako da zdaj pa prvič pa z te druge strani z, kot se temu reče, iz članske reprezentance spoznavam branice pod Slamnikom. No, pa še nekaj, ne, danes ni tisti, ki vodi pogovor Boštjan Gorenc Pižama, ampak naj bi bila moderatorka jaz, ampak ste videli, ne, je tako uskočil, da ga tudi pozdraviti sem. Če smo že viš pozdravili, tako, ne, najprej sem založbo. Jaz mislim, da ga pač kot prepoznavno osebo dobro spoznate, a ne, zato pravzaprav ne vnač posebenega in tako predstavljanje najbrž ni potrebno, ker ste zato prišli, da nam bote, da nam boste prisluhnili. Zdaj zaenkrat sva sama, gostjo se čakava, pa je, ima slabe navade, kar pomeni, če štejemo za slabo navado, zamujanje. Bomo videli, jo bomo vprašali, kako je s tem, ker mi bomo danes govorili o navadah. Te so atomske navade, pripričana sem, da smo si vsi trije to knjigo pogledali, ogledali, prebrali, dobili istočnice malo za razmišljati, ker jih res ponuja kar nekaj, kaj ti navade so del resnično pomemben del našega življenja. A se strinjaš? Ja, definitivno, ne, se paš pravzal, kaj je navada. Navada je neka ta utečena kolesnica, po kateri svoje vozove. Zdaj, so to lojtrniki ali so to že kakšne bolj mogoče moderni zapravljivčki. Vozimo, ne, če ostane, se vidi, da sem šel tožbol, da sem bil na teh 1920, ne, metaforah in primerah.
ki pravzaprav, ker so tudi lahke, ne, ker lahko funkcioniraš potem po njih, ker že veš, ne, ker dejansko delaš na avtopilota potem te stvari in potem pa seveda vprašanje, zdaj kakšne so te navade, so te kolesnice take, da te bojo super sem dobil ključ. A so te kolesnice take, da te bojo pripeljale do nekega zastavljenega cilja, ali je to neka zelo makadamska pot, ki si si jo sam naredil, ki ti mogoče kdaj tudi prepreč, da bi pravočasno prišel do cilja. Tako da vse je tukaj, ne? Ampak ja, najlažje je pravzaprav iti po teh ustaljenih poteh, ki in tako nas potem te navade tudi določajo. Mislim, da je prišla naša gostja in prišli so mikrofoni, jo povabimo. Evo. Super, hvala lepa. Doktor Tina Bregant. Da. Ona pa iz Kamnika prihaja. Tako. In jaz moram reči, da sem bila navdušena, ker sem prebrala, kaj vse počne in kako se krasno predstavi, ne? Ker je zdravnica, specialistka pediatrije in tudi doktorantka neuropediatrije, kar pomeni, da ne, aha, možgančki pri otrocih, ne? Približen to bi bilo. Nitri, jaz si bomo te tri mikrofone podajali, drugače pa dela v Kamniku, v Ciriusu, bodo videli, čakajte, potem v zdravstvenem domu v Kamniku, potem predava na pedagoški in medicinski fakulteti, potem sodeluje s kognitivno znanostjo, s fakulteto za šport, potem je predavateljica in koučerka, ne, mislim, da tako rečete, pri teli Family Lab. Ja. Ja, to so tisti, ki pravzaprav nadaljujo tradicijo, bolj boste najbrž vedeli, ne, Jasperja in Jula, a ne. Pol je pa napisala, pa je pa še mama, pa žena, pa tri otročke ima, pa jaz sem rekla, aha, tole bo pa zanimivo za navade. Najprej sem še kaj spustila, ampak zdaj sem prej omenila zamujanje. Gospa Miša vam je rekla, se je nekaj podobnega zgodilo tudi v Ljubljani. Sem prav to razmišljala. Pa smo rekla, očitno je to slaba navada, da, a je slaba navada, a je kaj drugega. Ja, prav zadnjič sem razmišljala, kaj je v bistvu vzrok? Nekaj eni rečejo, zamujajo tisti, ki mislijo, da so tako pomembni, ne? Da jih drugi lahko čakajo. Kar je deloma res, ne? Pr, ja, pilot lahko zamudi na letalo, a ne? Potnik pa ne. Ampak potem sem razmišljala, pri meni ni to razlog, pri meni je nekaj drugega, ker sem tudi videla, da je še en drug razlog, ne? Ker ta mi ni bil najbolj všeč, ta sem si mislila, joj. Ne? Se nimate za več. Ne, to so posebne potrebe, to, kar ste vi brali, so posebne potrebe in zato je moje pravo mesto delo z otroki s posebnimi potrebami in na to tudi tako gledam. Pa če sem se vedno lahko učila in meni ni bilo to težko, ali z nič. To je ravno tako motna, kot kar v njih, ki se malo teže uči. A, v obe strani gre motna. Ja, v obe strani gre motna. Ampak tako malo poznam takih, ki bi pa tukaj res izrazito izstopali in pretiravali. Jim je kar dano bolj. Ja, ampak da povem, da boljši del, zakaj zamujam. Ugotovili so, da zamujajo tudi ljudje, ki so strašno optimistični, ki mislijo, da lahko še to naredijo, pa še uno, pa še drugo in mi bo znesli, sam še tole stisnem, pa bo šlo. In zaradi tega, ker imam jaz tak princip, sem tudi veliko stvari naredila, sam je pa res, ne, da pač pol kdaj pa malo zmanjka. In čas treba 5 minut potem še žrtvovati, ne. Se pravi, to je tako tako, da ste bili zdaj mogoče doma, pa... Ne, nači sem bila doma, sem rekla, direkt iz šifta sem in preden sem šla, mi je še ena vprašala, kako je za predpisom postelje in vozička hkrati. In pač to, čeprav imaš občutek, ja, to bom odgovoril v pol minute, v bistvu ti vseeno vzame 5 minut več, ne? To je tako. Prej bi se morala odpraviti. Zdaj, če ponovimo vprašanje, ne, navade, naš Boštjan je že rekel, to je tako ene ternice, malo bolj slikovito, s kmečkim navdihom. Kaj pa so za vas navade? Zame je recimo navada, tako, jaz mislim, da zelo veliko stvari mi lahko črpamo iz ljudskega izročila in zelo fajn je črpati iz tega, kar
je v našem okolju zraslo. In se mi zdi, da v slovenščini to, da je navada železna srajca, ta mi je v bistvu zelo všeč, ker po eni strani te železna srajca teži, ker je težka, ne, ker so lahko take navade, ki bi se krat znebil, pa se jih tako, ker železne srajce zelo težko znebiš. Po drugi strani je pa železna srajca te pa varuje, a ne, pred, pred poškodbami. In določene navade je pa zelo fino, da jih tako posvojimo, da pravzaprav postanejo del nas. A ne? In vemo, da ta red, navajenost, navada ti dejansko tudi določene stvari poenostavi. A ne? Pa, ne, pa še mislim, zelo fino je, če recimo magnete zbiraš, je zelo prav pride. Ja, ali pa če bi bil vsaj kubanci, malo kakšni, da bi se kar nate rekel. Mogoče pa pol drugem pol kredit ne uničeš, jih razmagnete. Ja. Naživa s magnetov. Ampak če vzamemo to, da se navade nekako lepijo na nas, ne? Najbrž brž slabe, zato sem jaz kaj napisala, najprej bomo govorili o slabih navadah. Ker slabe so veliko krat najbrž tudi problem. Katere slabe navade, recimo, imata vidva, pa so vama najbolj zoprne? Pri meni je to prokrastinacija, nedvomno. Čeprav dostkrat se to lažem, da gre za aktivno prokrastinacijo, se pravi, to je pač moj ustvarjalni proces, kadar moram delati kakšne kreativne stvari, da sedim pred računalnikom in delam ne, in pogledovati kakšen špil igram tak, kaj je treba sam napol misliti in obenem tuhtam, kaj je tisto, kar moram napisati in si delam kakšne zapiske zraven, malo premišljam, v kjero smer bi lahko en fabulo zgodbe, ki jo ustvarjam za view ali mogoče zraven brskam po kakšnih stovarjih pa iščem, ne vem, ker moram neko besedno igro prevesti pa iščem, kje bi najdel kakšno frazo ali pa kakšno enako zvočnico, da bi lahko potem s tem si pomagal in je to, je pravzaprav to mislim, da pri meni je tudi, pa se pa dostka ta prokrastinacija tudi tako zvečerno, ko si že utrujem, pa ko bi lahko, ne vem, segel po kakšni knjigi, pa to, pa si pa mogoče kar ostaneš v kakšnih teh lažjih miselnih procesih, ker po svoji tudi res, ne pač, kaj ne vem, 10 ur, 8 do 10 ur na dan gledaš v ekran, ne, pa tipkaš besede, pa zvečer ponovat zmanjka energije za ne, da si hočeš mogoče možganski krivulje še na kakšen drug način, s kakšnimi drugimi stimuli. Kaj misliš, da bi bila to slaba navada, ker ti pa pomaga? Ja, zato, ker nikoli ne veš, kaj bi bilo, če bi pa res delal konkretno pol, a ne? Kaj bi bilo v tistem čas, mogoče bi, ne? Predvsem zaradi tega, ker pol doskrat je to tudi predolgo potem postane, ne? Predolgo je tist, ki si že kar, aha, pa se bom pa imam lahko še malo, pa še mehan, pa se imam cajt, ker jaz sem zelo tako kot tist, kar je Bill Watterson v Calvinu in Hobbesu v enem stripu imel, pač zelo mu pomaga ta navdih panike zadnjega trenutka. Ne? Takrat sem jaz najbolj kreativen in najhitrej lahko spišem neke dolge gore besedila, ki je pač, ki vidim. Pa adrenalin tako, ti pomaga. Adrenalin pa mogoče glih tako, mogoče ravno kontra, ne, ker ti bi rekel, prav, ja, pa še to lahko naredim, pa še, te pa si rečeš, a pa sej, sej imam še dovolj časa, sej bom lahko naredil, ne, baba, kaj naenkrat vidiš, a moj bog. Koliko je že ura, ne, in potem pišeš kakšne pisma, pa ej, lej, pride, zadržte tiskarno. To je pa že zamujanje, to je pa že moje. Ne, se, on to zamujanje je tudi, se, ravno zaradi tega, ker jaz sem bil grozen, jaz sem ne par prevodil tako huronsko zamudil, da sem še srečen, da me sploh kje še pogledajo, no, ampak... so bili drugi zato toliko točni, pa pač vsaj, ko oddaši, je v redu narijen. Ja, jaz tudi mislim, da v bistvu to, a ne, da bi bile navade najprej slabe, ali pa katere so slabe, katere so dobre. Vsaka navada ima v bistvu svoj vzrok. A ne, ti si se ene stvari priučil zaradi tega, ker ti je koristila. Ker možgani ne delajo stvari, ki ti ne koristijo. Ne? Tudi če mogoče na prvi pogled se zdi, da to morda ni res, ampak enkrat si imel od tega korist. In ko si imel od tega dovolj velikrat korist, potem ti to ponotraniš in to postane navada. A ne? Če ti ugotoviš, da se ti ne zgodi nič hudega, recimo, če zamudiš, pa se me bodo počakali, pa
A ne bodo pa drugi to bolj točni, ali pa ne vem, mogoče kakšna druga navada, a ne, ne vem, mogoče kakšne prehranske navade, prehranski prekrški. Ne, oh, si nič hudega, ne, košček čokolade tle, tortica tam, pa ja, ne, pol čez 3 leta imaš pa 10 kil več, ne. Ampak vsem takrat je bila tista nagrada večja od tega, kar te je čakalo kasneje, a ne. In vse te navade imajo svoj vzrok in je dobro pogledati, zakaj. A ne? Mogoče ravno s tistim, ki sem jaz pričela, ne? Da sem rekla, joj, v bistvu, kaj pa je vzrok temu. A ne? In potem včasih ugotoviš, da ti so vzrok, ki vodi k tej navadi, ki bi se rad znebil, da ima svoj smisel. A ne? In potem je treba osmisliti in reči, ok, zdaj pa kaj bom jaz zdaj s tem naredil. A je ta korist, ki jo dobim, mi pretehta tisto slabo, ali je kaj drugega, a ne, kar zaradi česa bi se je rad znebil, a ne, da je tista druga nagrada mogoče toliko večja in potem pač spremeniš vedenje, ker spreminjati vedenje je izjemno težko. Mi se vedemo z razlogom, tako kot se vedemo in stvari, ki so se v nas zapisale že iz otroštva, tiste navade pravzaprav najtežje spreminjamo. Zdaj, recimo, vama bom dala eno novo stočnico, ne, tukaj je tudi v knjigi, kar precej teh primerov, ne. Da to, kar je pri navadah slabih ali dobrih, najtežje to, da slabe navade dajo v prvem trenutku ugodje. Ne? Slaba navada, ne vem, torta, ne? Tako kot recimo, če s hrane ven vzamemo, ali pa recimo, da nakupovalno, pretirano nakupovanje, ne? Recimo, da tudi to najprej užitek, ne? Ne? Spet sem si nekaj kupoval, sem se potolažil, pojedeš torto, ne? Sprav, užitek na kratki rok in celo zelo eno ugodje, ne? Na dolgi rok seveda so rezultati teh navad katastrofalni ali slabi, no? Slabi, zato se jim reče slaba, ne? Kile, prazna denarnica, recimo, in tako naprej. Medtem, ko pri dobrih je raven obratno, ne. Tist prvi učink, ne, to bova pol še kakšno rekla, je v telovadnici, ne, moraš se matrati, ne vem, nekaj delati, komi, se spraviš, ampak na dolgi rok boš bolj zdrav, ne. Kaj pa zdaj tukaj tudi vizavi možganov, ne, to, on pravi, možgani delujejo tako, da si vedno želijo trenutno ugodje. Ja, to je sicer res, ampak ne vedno, a ne. Mogoče, glede na to, a ne, da smo že začeli tudi z tem, za možgani otrok, mogoče je zelo zanimivo, da kako se mi vedemo, je funkcija možganov in vendar nadzor nad tem vedenjem je pa doma v naših čelnih režnjih. Tam so doma naše izvršilne funkcije, ki tudi določajo, da mi svoje vedenje lahko inhibiramo. To se pravi, kljub temu, da bi mi takoj hoteli dobiti nagrado, a ne, smo sposobni z prevzemom teh čelnih režnov, a ne, se ostaviti in reči, ne bom se takoj zadovoljil, ampak bom odložil. A ne. To je mogoče poznate tist test za tortico, marshmallow test za otroke. A ne. Ko so v bistvu otrokom, majhnim predšolskim otrokom ponudili in so jim rekli takole, ne, zdaj pa tukaj imate en ta marshmallow, če ga ne boste pojedli takoj, jaz zdaj grem ven, 15 minut, tako, a ne, potem boste dobili še enega, če ga boste pa takoj pojedli, pa ne boste dobili nič, ne, in otroci so, nekateri so pojedli takoj, drugi so pa, to so zelo zanimivi posnetki, se jih splača pogledati, kaj vse otroci počnejo, da ne bi se izgavili jedati. Ne, si lahko predstavljate. Itak pa oni, ki pojejo, se pa derajo toliko časa, da ne. No, ampak je to zelo zanimivo za videti, so pa sledili te otroke in se pogledali, kaj se s temi otroki zgodi kasneje. In so ugotovili, da tisti otroci, ki so zmogli sebe zadržati, da niso takoj zadovoljili svoje želje, so bili kasneje akademsko bolj uspešni, dosegli višjo izobrazbo, tudi zaslužili več denarja, medtem kot tisti, ki pa ne, so bili pa manj uspešni.
Je pa ob tem, to se pravi, možno je nadzorovati svoje vedenje in ne takoj narediti tistega, kar ti nudi takojšnje ugodje. In to naredimo z izvršilnimi funkcijami. Tisti, ki dobijo prej te funkcije, prej dozorijo. So pa potem šli raziskovalci pogledati še ozadje, ker vedno se splača ne na prvo žogo, ampak mogoče je še par korakov nazaj in pogledati vzroke in so pogledali pravzaprav, kaj se s temi otroki dogaja, kakšen je bil njihov socioekonomski status. In so ugotovili, da tisti, ki so bili prvorojenci iz dobro situiranih družin, tisti so lažje počakali. Tisti, ki so bili pa po možnosti najmlajši v družini, so bili pa navajeni, da če ne bom jaz zdaj to pojedel, ne, potem mi bo tisto, kar mi je Božiček prinesel, pojedel starejši brat ali pa sestrca, tisti so jih pa hitrej pojedli. Skratka, imeli so vzrok, da se vedejo tako, kot se vedejo. Je pa nauk tega, ne, da dejansko se da nadzorovati svoje vedenje. Ni nujno zadoščati takojšnje potrebe, vendar pa mi danes živimo v enem času, kjer je neoliberalizem, ne, tudi če pogledate, ves marketing temelji prav na tem, da gre za instantno gratifikacijo, a ne, prav rečemo nagrajevalni krog, vse stvari so usmerjene v to, da takoj hočem, zdaj, takoj moje potrebe, ne, moje želje postanejo tudi moje potrebe. A ne, in vemo, a ne, da pač tudi marketing na tem nivoju deluje. Tukaj je pa izjemno pomembno, da mi za odraslimi, zrelimi možgani, da se tega mehanizma zavedamo in da smo sposobni tudi sebe ustaviti in reči, ne bom šel v to smer. To je v bistvu princip neuromarketinga, zavedati se, da sem lahko samo svoj in da lahko postavljam svoja pravila in tudi ne upoštevam tega, kar mi nekdo poskuša servirati za tem, da prav targetira moj dopaminski sistem, ker to je pa dopaminski sistem v naših možganih, je pa ključen za nagrajevanje, nagrajevalni krog, to je pa v bistvu eno mičkeno jedrce nukleusa accumbens, ki se sproži, kadar pride do takojšnje zadovoljitve, a ne lahko si mislite, da ta, kaj ga stimulira, to ga stimulira. Kdo od vas se lahko ustavi, da vzame vrečko čipsa, slanga, mastnega, hrustlajočega in poje dva čipsa, reče, opuk je bilo dobro in zapre vrečko, dovolj. Pa te drugi vrečki mogoče. Ja. Če se smem sam tega vreča, vidimo, kako to funkcionira, da dejansko je, da smo pravzaprav že, ne samo s hrane, ampak mi smo dejansko trenutno, mi smo iz novic navajeni na ta konstantni dopaminski šok. Ne? Ja, ker to pač, je Facebook, lajkanje. Lajkanje, oziroma karkoli klikanje, ker pač se ne ustaviš, sploh se ne ustaviš pa stvari za pogled naslov, daj naprej naslov, daj naprej naslov, daj naprej neki noga, skozi neki noga, nič poglobljenega, ampak samo šopej, ker je to, wow, neki noga, in si pač kaj en kužek tam, kamo internet, kole nekici, in to je to in odneseš, nič ne, sam ta pač unaja trenutna zadovoljitev, ne, in pa nič drugega, da če smo dejansko na teh področjih, ki je pravzaprav preživimo zdaj večino svojega časa, se pravi na spletu ali to telefon ali računalnik ali kar, da smo že tam tako zdresirani, da pa tudi na drugih področjih, ne, ko vidimo, samo še do jutri so teli popusti, ne, moram, pa čez dva tedna bojo isti popusti, ampak zato, samo še do jutri so popusti in si, in že klikaj, polni. Ja, to je zelo dobra primerjava, ne, zdaj pa za to spremeniti, ker zakaj nam to deluje? Zato, ker pač naši možgani imajo določene mehanizme, ki so se skozi evolucijo ohranili, a ne, in seveda tisto, kar je bilo za nas, kar je pomagalo preživeti, no, kot posameznik ali pa v vrsti, tisto se je zapisalo v možgane. In kdaj je treba bilo dati nagrado? Sladkorja včasih ni bilo, še 100 let nazaj, edini sladkor je bil med, ne, pa še to ni bilo široko dostopno. A ne? In seveda, ko mi pridemo do nečesa sladkega, daj še, masti ni bilo. Ni bilo povsod merkatorjev pa marketov, a ne? Pa še vsen je to, ne? Ja, to in če si prišel do hrane, so možgani rekli, daj še do konca vse, kar vidiš, vse daj, zaradi tega, ker pol tri mesece tega ne bo, a ne? Kdaj še pri spolnosti, ne? Pri nagrajujočih medosebnih odnosih, a ne?
In zdaj pa problem, ker to isto pa izkorišča marketing. In zato, da pa mi utišamo, ker to so pa evolucijsko starejše strukture, kot naša možganska skora. Naša možganska skora je evolucijsko najmlajša in ta zadnji narežen, ki nam dozori tudi vsem nam, šele tam v poznih 20-ih je čelni režen. Tukaj je pa doma ta vrhovni šef, ki lahko reče, stop, ne bomo šli v to smer, ampak to narediti je pa izjemno težko. Ukrepiti svoje izvršilne funkcije se pa sicer da, tudi z treningom, ampak ni pa to pa tako enostavno. In zato je v bistvu fajn, da imamo navade, da gremo nazaj na navade, ker takrat mi lahko izklopimo, če ne režem, navada je zapisana tudi v naše nižje, hierarhično nižje strukturne programe in je pač avtomatično delaš. Zjutraj, koliko od vas, vas mora prav posebej pomisliti, si moram zobe umiti. Ne, v bistvu je to nek avtomatizem, ki se je zapisal v vas že v otroški dobi. Zato je tako pomembno. Strašno se te programi dobro zapišajo v tej predšolskem obdobju. Zato je tako zelo pomembno, da takrat ene stvari avtomatiziramo. Zaradi tega, ker naslednjič, ko bomo na avtopilotu, ko bomo imeli veliko dela v službi, veliko kognitivno breme, ker danes so vse službe zelo kognitivno naporne, ne bomo lahko sedali na avtopilota in bomo avtomatično določene stvari naredili. Zdaj pa, a so to dobre ali pa slabe navade, te so pa potem ti avtomatizmi. Evo, Boštjan, bi ti tole malo manj učeno, kaj pokomentiral, sem prepričala, da imaš kakšno blisk. Tako, kaj smo rekli, to so te, da pač takrat, kaj smo preutrujeni lopti s tem v tem kolesnicam, da nas pelajo, pa pa kakor smo se jih utrli, Tjana bojo pelale, tako da mislim, da nino neki. Zato recimo prenajedanje pogosto takrat, ko si čist fuč, da se malo potolažeš. A to je pa ne, to je bilo pa drugo, to so pa kakšna kompenzacija ali pa kaj tazga, ne? Ja, evo. Ja, ne, prenajedanje, jaz, zdaj če, ok, gremo, zdaj pa na to spreminjanje, ne, teh navad, pa to, kaj gremo, kaj smo se tudi že takrat vi pogovarjali, pač kako pač pri meni, kaj sem naredil to spremembo, kar se tiče nekaj prehranjevanja aktivnega življenja, ne, pred, zelo, zdaj dve let pa pol skoraj že, tega je, ponavad se zdi, da kakor sebe gleda, pa kaj sem imel skozi zgodovino par nekih teh stvari, od, ne vem, od tudi tega, kako sem nehal hoditi, od tega, kako mi je ratal neke vzorce, ki sem jih z otroštva sabo prinesel, kaj sem jih pol nevedje prenašal v odnos z otrokom, kjer moram reči, da mi je, kaj se že proti z močno voljo zelo pomagala stvar, je super zadevca, super knjigica od Family Level, sorry, moram povedati, smo že od navada, ampak tudi. Je dejansko ponavadi te navade, ko ti pač najlažjih je, ne vem, vsaj zase zapovedno, da jih je najlažji spreminjati z nekim zelo ostrim rezom. Da koga sem ugotovil, da vse, kar je postopno, te zelo hitro pelje pač nazaj, ne, ker reči, pa se bom mečkam probil, pa bom mečkam probil in tle potem najlažji zavid, ne, če si pa ti samega sebe nekako prestavš na drug tir, dejansko, če vzameš en žerjav, pa ta svoj voz dvigneš in ga daš na sosedno progo, ki pač ja, ima nek možnosti spet nekih, bi rekel, tirnic, ki se bojo srečali na trenutkih, pa pod odvisno, koliko boš takrat močen, ali boš nazaj zapelal, ali boš šel po tanovih, je dost lažje ostati. Jaz tudi vem, ne vem, se pravi, takrat, ko sem jaz začel telovaditi zares, ker me je ta kolega Andraž, ki me je vzel pač pod svoje okrilje in rekel pač leba najprej tako enkrat na teden, pa pol dvakrat, pa pol trikrat, se tako prvič potem prvim trekel vse, zakaj bi odlašal, če sem se odločil, da bom nekaj začel, dajmo orang, dajmo ne, zdaj pa tako, aha, zdaj bom pa videl, pa bom enkrat, pa se itak pol ne bo nič poznal, pa bom rekel, se mi to sploh splača, ali je, in se, zdaj, je pa seveda verjetno pač jaz tako funkcioniram, zdaj si ne upam reči, pa zdaj bo pa, vsa, mogoče pa za kovo pa bo nek bolj blaga sprememba. Avtor te knjige, on govori na ta način, z majhnimi koraki, ne vem, govori o tisti kolesarski ekipi, angliški, se mi zdi, da to tam forum, kolesar, pa Sky, pa te, ki so bili, tisti, ki spremljate kolesarstvo, tudi ta ekipa so silno uspešna,
20 let nič, potem so pa on tam prav z majhnimi, ne vem, neke mišice so sam mal, pa nekaj malega na kolesu in tako in potem je se to prišlo. Ti praviš, da te funkcionira drugače. Meni je funkcioniralo tudi uno, v ozvostri res jaja čisti. Revolucija, gremo požgati mostove, Ni una, ne, danes en cigaret, jutr bom ne, pabel. To mi nikoli ni rad, to mi nikoli ni rad, pa ne vem, pa jaz sem tako zelo hardkor, jaz sem bil na neki točki, sem v tri škatle na dan, ne, pa ne vem, če so bile dosti. In, pa je bilo ono, pa, a, pa bomo z nekimi unimi žvečilnimi probali, pa ne vem, pa. Doziraš, pač, ko sem na neki, ja, ko sem na neki točki, pa ne vem, takrat je meni se zdi, se moj telo tudi sam malo spuntal, ker je bilo prosto, da se je končilo sem ta prvega Martina, Igro prestolov in pregledoval izraven. Ja, in sem ugotovil, da nisem sposoben čika do konca skatiti. Tako da kar ni mi nekak pas, se rekel, mogoče tole zdaj ta šansa. In sem dejansko sem v dveh dneh sem šel iz treh škatel na nulo. Ne, kar je bil sicer zelo šok za telo, pa vse, kar sem imel zelo pač te nekaj, ampak dejansko od takrat niti želje ni bilo, da bi pravzaprav, da bi še parjel. Ker meni se zdi, če bi parjel, da zdaj bomo pa na dve, pa na eno, pa pač vzdržuje še zmer to. Ne? Sam se, je spet, ja, tle zdaj še druga stvar, ker pač govorimo tudi o kemični odvisnosti pa vsem. Ne? Pač tukaj je spet nekaj druzga. Ja, tle, v bistvu prav tukaj bi se navezala, ker se mi zdi, da je to zelo ključno, kar si zdaj omenil. A ne? Čim imamo mi zasvojenost in zasvojenost je treba videti, zasvojenost je kronična bolezen možganov. Gre za spremenjen tako krog nagrajevanja. In mogoče veste, ne samo pri cigaretah, tudi pri anonimnih alkoholikih, a ne? Tam je res pravilo nič. A ne? To se pravi, to niso ljudje, ki pijejo malo en kozarček ob nedeljski večerji ali pa kosilo, a ne? Ampak če imaš res težavo, a ne, za zasvojenostjo, potem imaš prav, potem je ta način. Kadar si pa ti v bistvu, kadar imaš pa neko veliko nalogo za speljati, a ne, takrat jo je pa fino razdeliti na manjši. Ti se tudi verjetno ne loteš ene trilogije, prevoda, vse se naenkrat, ja, pa. Pa greš po koščkih, a ne. Tako da se mi zdi, tlele je pač razlika, imaš ti nekaj, kar greš kognitivno, v neko kognitivno nalogo, ali greš morda v neko tako pravzaprav spreminjanje. Tu je že zasvojenost. Ne? Kaj pa recimo komentirata, no, nekaj takih stavkov sem si izpisala iz knjige, ki so se mi zdeli zanimivi, pa bi se tle vse en pol ti pokril. Najučinkoviteje spremenimo navade, če se osredotočimo na to, kaj želimo postati. Oziroma kaj, ti si rekel, ne bom več, ne bom kadilec. Tukaj pa osredotočenost je bila pa najbrž velika. Ja, definitivno je pač, na nekaj enje oziroma bolj na tisto, kar hočeš nekako, da se ti s telesom neha dogajati. Oziroma pač, ja, moraš imeti cilj, definitivno je, se mi zdi, da če nimaš nekega cilja, da boš nazaj, ne, zapravo, da definitivno moraš imeti nekaj, da veš, kar je tisto, kar hočeš doseči. Zelo pomembno, ti si rekel, vi ste rekli nekaj jenje, ti si pa rekel v bistvu bolj zdravje, ne? Ja. Zelo pomemben, da se fokusiraš ne na tisto, kar ne, a ne, na kar ne smeš misliti, ampak na tisto, kar želiš. A ne? To biti se pravi tako, a ne, najde. Ne pa odrekam se k cigareti. Ja, ja, to je zelo pomembno, ker drugače so naši možgani so spet zelo zviti, a ne. In čim mi... Reši enega, pa enega pokokala, ja, enega pokokala, da si ga pa pokajinček, no. Ja, prvič je to, ne, drugič je pa to ta fenomen tega rožnatega slona, ne. Zdajle, ko sem rekla, ne misliti na rožnatega slona, zdajle vsi mislite na rožnatega slona, ne. To je ravno zato, ker v naši možgani tako deluje. Ampak zdaj, ker ste omenili slona, ne bomo pa še mi slona omenili. Ampak to je slon, ki je zdajle šel pri ja, ne mislite ja. Na slona, pri založbi Miš, ne, in domžalska avtorica Nina Malhrovat je to zelo imenitno naredila, ne. In pa kamniški ilustrator, Ivan Mitrevski, ne, ja. Ker res tiste slone naredil tašne, da res ne možeš, da ne bi mislil na ga. Jaz ga zdaj že vidim, a veš. Ja. Ne, ampak vzemite to knjigo, knjiga je za triletnike ali pa petletnike,
ampak vsaj babice si vzemite čas. Super je, ker se mi toliko naučimo zraven o tem, kako ti možgani zezajo. Oziroma, kako te to res obremenjuje, ker nekaj misliš, da ne boš mislil. Skos. Bomba, bomba. Pa res je, res še take slone in res, da ni šans. Še dve zelo zanimivi knjigi, no se sta v povezavi, ne, ena je ne misli na slone, druga je pa, no, knjiži še. En, dva, tri slon, točno. No. Pa smo še eno, še dve knjigi omenili, pa ne zato, ker smo tle za to, da ne reklamiramo, ampak ker sta res otroški knjigi z najglobjimi mislimi z področja možganov. Pa, ko boste slona končno odmislili, pa vzamete še si videl leva. Se pa to na koncu tudi. Je pa to. Je pa od Hamsa pa Arjen Prega super ilustracije. Pa je tudi taka, pa tudi se malo z možgani poigra. Zdaj sem pa zdi, da je zelo taka, tam sem pisal za platnico, da dejansko je zelo tako nek ta otroški miselni tok, ne, v te svoji besedni igrivosti in tega razmišljanja in kam vse asociacije lahko vozi, tako da jo lahko nekaj v ta pogovor z možgani brez težav, tako da to zraven porinemo. Pa še nagrade, ne? Zdaj bila, mislim, da so bile omenjene, nagrade so bile omenjene, neki, ker naši možgani res najbolj na to finto padajo, ne? In tudi on se s tem ukvarja, ne? Da ne bi fajn, zato je stočnica, ker lepo malo dajem lahko te, ne? Nagrade so nujne in si jih moramo tudi sami znati, pravzaprav poiskati. Tudi, kadar zelo sami štartamo v spremembo. Ne? Se meni zdi, da je res to pomembno, kaj misli tako. Ja, zdaj ta tako okrog nagrajevanja sem že omenila. Tako da pač nekako se je treba tudi znati motivirati. A ne? Zdaj, tukaj nimamo nič zarisati, ker drugač bi ga lahko narisala na eno tablo. To je pa za naslednjič, prosim, za naslednjič pa eno tablo, da jaz lahko to narišem, kje točno je to. Se če tele z tega nevalo zore, ne par listov ven vzame. Ja. tako da nagrajevanje seveda ima svojo funkcijo, mogoče se je dobro zavedati, da pa vseeno nekaj imajo ljudje občutek, ja zdaj pa nagrade so nujne, pa hvaljenje je nujno, pa otroke je treba hvaliti, ne je to tudi nagrada. Ampak je pa treba vedeti, da možgani recimo tiste pozitivne stvari uravnotežajo z negativnimi. S tem, da kar se možganov tiče, so mnogo bolj pomembne kazni, oziroma tisto, kar ni prijetno, kot tisto, kar je prijetno. Tistega, kar je prijetno, jih rabiš pet, da jih uravnotežiš z eno negativno. Skratka, ena negativna v možganih toliko šteje, kot pet pozitivnih. Po drugi strani pa lahko rečete, aha, ok, zaradi tega rabim pa jaz pet spodbud, če me nekdo skrega, a ne pet spodbud, zaradi tega, da uravnotežim tisto eno slabo. Ampak seveda ima to tudi svoj rezon. Ker tiste stvari, ki so slabe, tiste, ki nam škodujejo, tistim se je res pomembno izogniti. Nagrada pa že pride, ne? Takrat, ko je vse dobro, takrat se možgani ne spreminjajo. Če mi je vse v redu, potem bom ostal tam, kjer sem. Možgani imajo recimo pa izjemno radi novosti, to si ti prej omenil, a ne nekaj novega, dej še. Resnično, ne, možgani, to pa bom spet šla na otroke, ne? Ker jaz včasih slišim, da, o, bogi otroci, ne, zdaj grejo pa v šolo, zdaj se bodo morali pa učiti. In mi pozabljamo, da so otroci homo sapiens sapiens, umni človek. Naši možgani so narejeni za učenje. Mogoče niso narejeni za tako šolo, kot jo poznamo, ampak narejeni so pa za učenje in da se ti naučiš nekaj novega, ne, ti mora biti novo zanimivo, novo, nekaj novega, nekaj drugačnega. Tega še ne poznam, dejmo to odkrivati. In ja, o kako zanimivo, tisti, ki ste si zapomnili, kaj je glavni neurotransmiter, to se pravi glavna molekula v nagrajevalnem krogu, je dopamin, je dopaminski krog nagrajevanja in pri odkrivanju, raziskovanju se pa ravno tako aktivira ta dopaminski krog, ta dopamin. A ne, to se pravi, to prihaja, v bistvu to ni hormon, to je neurotransmiter, to je pač snov, kot en kurirček, a ne, ki sporočila nosi od ene živčne celice do druge.
a ne, in ji sporoči, halo, nekaj novega, a ne, predaj sporočilo naprej, nekaj novega je, predaj naprej, se aktivira recimo čustveno področje, super, nekaj novega, dej še, kaj je to, ne. Zelo zanimivo, dopaminski sistem je tudi ključen, mogoče če imate koga za Parkinsonovo boleznijo, a ne za parkinsonizmo, je pa ukvarjen en del dopaminskega sistema, ki je pa ključen za gibanje. Tako da recimo tudi gibanje kot tako, a ne, ravno tako spodbuja dopaminski sistem. Tako da te stvari so sicer kompleksne v možganih, ampak se jih da na mečke nekoščke razdeliti. A to pa govorimo o teh, ki tečejo po 15 ur na dan. Ja, oni hrčki, ki se vrtijo noter. Ne, pa lahko še, enega mišing avtorja, Žiga X Gombača. Ja, no, knjige kot take so pa res hrana za možgane. A si se ti kaj nagrajeval takrat, ko si se mogel odtegovati od hrane? Čem si se pa lahko zapetil? Meni se zdi, da je bila nagrada mi takrat predvsem to, da sem videl spremembo, sam pa vse, da je bilo to, pravzaprav, da tisto je bilo nadgrajevanje, pa pa ali tako občasno, ne, se mi zdi, da zdaj, ko imaš itak tudi toliko nekih stvari z umetnimi sledili, da si lahko kakšno sladko stvar kdaj prvošaš, pa kaj tazga, da ni glih ona čisto odpovedi, že sam okusa, ne, je mogoče tudi na tem področju malo lažje, kot kar enkrat, ko vem, kar sem nekoč tudi sproval, pa je bilo pol že, ker se malo tresil na trenutke. Ne vem, meni se zdi, da je bilo res, da vem, pri meni je bil pač ta cilj, ne. Cilj mi je bil sprememba v telesu, sprememba in mi je dejansko bilo pol to nagrada, ne, da je bilo, da sem gledal, aha, se pravi, zdaj ne vem, spet zdaj, med mesec mimo ratel mi je to, ali pa ne vem, mesec mimo, ne vem, to stvar zdaj delam lažje, ne, to mi je, recimo, ne, to, da sem pa na neki točki pogruntil, da dejansko lažje hodim po štengah gor, kukar dol, ker pač prej sem bil zadihan, zdaj sem imel muskel fiber v nogah, ne, in je bilo kaj kontra smer pol težko jati do nekih teh stvari, da bi jo pa tako nekaj, da bi si pa prav tako neke materialne nagrade, da jo pa v tem primeru ne, no, v tem primeru. A te lahko jaz sem nekaj vprašal, ja. A ti je kaj pomagal, ko si bil prešvican pa zmatran, ta ja. Telesna? Meni je to itak pomaga dost, ker pač glih zaradi tega, ker to je tisti trenutek, ker lahko tudi kognitivno malo zabremzaš. Ampak nisem kognitivno, takrat so se tep v telesu sproščali endorfini, ker naše telo pri telesnih naporih, a ne, pri telesni dejavnosti sprošča endogene endorfine. Vi veste, da endorfine, kanabinoidi so tudi delno, sam zunanji, ne, kemijski, umetni. Kaj delaš? No, ampak telesna dejavnost, taka naporna, a ne, tudi sprošča v telesu endogene, v našem telesu nastale endorfine in ti pa povečajo občutek zadovoljstva, blažijo tudi bolečino. Zato recimo ste včasih tudi tako zadovoljni, ne, greste, ne vem, teč na maraton ali pa ste čist zmatrani, vse vas boli, pa rečete, o, koliko dobro, a ne, pa toliko sem utrujena, pa koliko je fajn. To je pa to za maraton. To, ja, zato se pravi, ne, pri meni, ja, itak je ta občutek, ampak meni se pravi, pri meni zelo tudi to, še zdaj, kaj pač, ne vem, se mi zdi tak predah, vsi tako utrujeni, se pravzaprav se fokusirano, dejansko je vse, na kaj si lahko sredotočen, ne, tista vaja, kaj jo delaš, se pravi, tisti nekaj, kako boš še naredil, kar je, in je, ne, tako po svoje malo, na neki način osvobajajoče, ne, zaradi tega, ker drugače, ne vem, ono, kaj zdiš, kaj tuhtaš, ne, mislim, na trenutke že, jaz sem še tak, da ne vem, kaj sem preobremenjen z nekimi zunanjimi dražljaji, se začnem itak zapirati malo, tako je pravzaprav že prav čutam, ne, da mi preveč pritiska in se rabim odmakati. In je to res en tak način, kako dejansko, tukaj dobi se pač spucati, ne, nek reset narediti, mehem pač sistema, da pol naprej lahko, ne, na frišno zalavka. In ker se fizično, ne, utrudil, je bilo potem lažje delati umsko? Mogoče so, prvi dve uri potem še ne, no, pol, ker se še loviš, ne, ampak je, tega predvsem se zdi, da tudi ta fizična je pol, tudi pa lažje, če gledamo te spremembe na spreminjanje navad, je majha tudi tako, kot je mogoče glih s to grozisto, ne, ne, z negativno, ne, nagrado, da si režeš, pač, zdaj sem pa, ne vem, zdaj sem se tam matral, pa matral,
pa to, a zdaj bom pa jaz, ne vem, se šel na žret, pa bom to v nulo dal. Ne? Je, te tudi na ta način malo pač, zakaj bi ta trud bil za manj. Pa to uravnoteženje, ne? Ti si zelo lepo v bistvu povedal, ne? Imaš kognitivno, pa imaš telesno, to mi kar pozabljamo, da v današnjem svetu moramo zavestno ohranjati ravnotežje med telesno dejavnostjo, da ne sedimo ves čas, seveda takoj, ko si fizično utrujen, takrat ne moreš, ne? Kognitiven napor je tudi napor, a ne drugačen kot telesen, ampak naši možgani potrebujejo oboje. Sploh pri tem se, koliko je dejansko, koliko so to začeli, da mi dejansko pač, da, ne, če vzameš nekega človeka, ki je živel pred 200 leti, da v celom življenju je prejel ne, toliko nekih različnih informacij, ki je zdaj imel. Nekem zelo kratkem. V enem dnevu, mi danes dobimo v enem dnevu, mi smo preplavljeni z informacijami. In to je v bistvu to kognitivno informacijsko breme, ki nas zelo teži. Yeah. A ne? In kljub temu, da smo homo sapiens sapiens, ne? Ampak tega dotoka informacij pa nekako ne zmoremo zapirati. A ne? In se nam potem začne dogajati to, kar si ti rekel, ne beremo samo še naslove, niti ne beremo več poglobljeno, ne vzamemo si časa, hkrati nas pa vse to sili v to hrčkarjenje. Mm. Danes je marsikdo od nas ujet kot hrček v tistem kolesu, a ne? Se vrti, imaš občutek, da sploh ne moreš se ustaviti. Da bi to ustavil, moraš imeti resnično delujoče čelne režne. Ne? Ti moraš znati prevzeti nadzor, ker drugače se ti zgodi to, da tvoje telo reče ne, ne, to je pa v bistvu najslabši možni scenarij, da te v bistvu telo ustavi in telo reče, dost je bilo. Ne. To so tiste stvari, ko mogoče kdo ima občutek, kdaj je čas, da zamenjate službo, takrat, ko zjutraj imate občutek, da vas tiši, a se mi je astma poslabšala, pa se je 20 let nisem imela, zdaj pa kar naenkrat me vsakič tiši zjutraj, pa greste k zdravniku, pa naredite metabolinski test, pa nič ne pokaže. A ne? Le kaj vas tako tišči, a ne? Takrat vam telo vam nekaj zelo pomembnega sporoča, toliko časa ste ignorirali informacije, ker vam jih je že, možgani so vam že določene informacije dajali, dost je bilo, dovolj je bilo, ampak mi se ne naučimo prisluhniti sebi, mi smo se naučili prisluhniti vsem drugim, razno raznim gurujem, bližnicam, instant variantam, marketingu, hitrim rešitvam, a ne, namest, da bi znali prisluhniti sebi. Zdaj mogoče še ena stvar, tudi glih to, pač to je tudi mogoče, kar smo se pravi pogovarjali o tem, kaj so te neke moje navade, najslabše navade, ker sem se jih tudi mogoče zelo se pač vsake stvari reči ja. Ker te, ne vem, zanima in moraš se na neki točki, ne vem, danes pač, jaz spoznal pač, da moraš reči ne, ampak zdaj, jaz sem hvala Bogu sem v tej poziciji, ki se lahko prvošam reči ne, a ne. Imaš pa na drugi strani, imaš pa zdaj pač toliko in toliko ljudi, ki ravno zaradi tem položajo, kjer so zaradi prekernih zaposlitev, zaradi izkoriščanj, preživetja, pač ne upajo reči ne, ne, kaj si ti projekt, ker ne veš, kdaj bo naslednja stvar prišla, ne, pa se pa to še seveda na drugi strani izkorišča, pa da ne govorimo o tem, kako je danes pravzaprav z nekih poklicih, ki so dočas velja za srednji razred, pa se velja, da si lahko normalno preživ, se s tem preživlo, da se danes ne da več in štukaj še pol, je, pač, eni žal ne morajo reči ne, čeprav bi morali, ne, in tukaj, ampak to je pač tle, zdaj, to je sistemski problem, ne, kaj mislim, da ga ne moramo rešiti z nekimi knjigami o izgorelosti in pregorelosti, ampak je nekaj globje so ti. Ja, se vsi to tudi poudarijo, ne, tudi, ne, mislim, da danes je bilo že zjutri govora o bagoli, pa tako izgorelost, da so vsi se začenali se ukvarjati s tem, ker ampak medijsko je bilo v redu, ker se je zadeva izpostavila. Ne. On je govoril tudi o tem, da je problem, ni sam rekel, ne, tole je to, ampak da je problem tudi v družbi. Ne. Zdaj tle pa seveda drug del zgodbe, kako bomo tukaj obrnili in ostalo nekaj čakati. Ne bomo se več tako šli, ne bomo tako živeli, ne gremo se tega ne vem, neoliberalizma ali pa ne vem česa. Ne. Ja, ampak dejansko je stvar še globja, ne? Kako reči ne je tudi od Jula, ne? On je drugač družinski terapeut.
Ne? In mogoče je tudi to ena mojih grdih navad, tako kot si ti rekel, ne, da prevečkrat rečem ja. Je pa problem, da danes si ti lažje uspešen, če rečeš ja, temu projektu, pa še eni specializaciji, pa še tole bom naredila, pa ja, bom prišla tudi na tole okroglo mizo, zato da delim svoje znanje. A ne? In potem se kar naenkrat se nabere velik, zdaj pa pri sebi vedeti, kdaj bom pa rekel ne. In mogoče kdaj bom rekel ne tudi kakšni stvari, ki bo na prvi pogled zgledala zanimiva, ampak bom rekel, čaki malo, ne. A ne bi bilo mogoče boljše, da sem jaz danes doma z otroki? A ne bi bilo mogoče boljše, da napišem en članek? A ne bi bilo mogoče boljše, da grem v dežurstvo pa zaslužim še nekaj denarja? Ne? To zapravo, kje so zdaj moje prioritete? A ne? Hkrati pa znam poslušati tudi sebe, svoje telo, da veš, ok, zdaj je pa res dovolj. A ne? Ne, da čakaš do dopusta, a ne, in potem dopust. Vsaj meni se to zelo veliko krat zgodi, a ne, da potem tiste prve tri dni sem čist fertik. Ne. Najprej res rabim popolno regeneracijo, nič, ne, potem pa že malo začnem dihati. Ampak dejansko mi telo sporoča, ustavi se. Ne. Nisi pa nagrajen, če se ustaviš. Če se ustaviš, boš zelo hiter dobil. Ne. V službi si jaz ne predstavljam, da rečem mojemu šefu, oprostite, ampak malo se moram ustaviti. Zdaj imam pa pravico reči ne. Ja, pa mogoče pa tudi. Ja, mislim, jaz mislim, da pravi šef bi mogel celo začutiti, kdaj se mu med sodelavci dogaja, da so pregoreni, da jim bi mogel pomagati tudi na ta način. Vse ne nazadnje se potem vse vrne tudi šefu na tak način, da ni pravega učinka. Se strinjam in zelo pomembno je, da v bistvu eden drugega tudi podpiramo, pa da ko vidimo, da nekdo ne zmore več, a ne, da smo toliko fair, pa da mu ne naložimo po možnosti še svojega. Tako pa v bistvu zelo radi najdemo kakšno žrtvo, pa mu še malo svojega porinamo, kar je. Se ta pa itak vedno vse naredi. Sej, bo pa še to, a ne, se veste, to so taka pravila. Ne, pa navati en tis, na kjer ga pol preleti. Pa se on pa zna narediti, on je pa dobro, ona ja. Bo pa to. Ona pa tudi zmeri tako naredila in ponovati te osebe, ki se itak žrejo, ja. Če ni dobro narejen in tako. Skrbijo in tako. Odnašajo zadnjice še po polovici pisarne lahko. In, A imate vi kakšno vprašanje? To je ta železna navada na slovenskih literarnih ja. Sreč. No, to je to. Nebena roka na Gregor. Ne, pa včer smo pa zelo debatirali. Ampak mogoče bojo še kakšne istočnice, malo razmislite, bo še kakšna možnost. Sem se želela sam vrniti nagrada in kazni. Ne? Velikrat je bilo rečeno, da to ni najboljši način pri vzgoji. Ampak a lahko potem ta vzorc tudi pri vzgoji realiziramo na en primeren način, tako da so nagrade, ne vem, za uspeh otroka, za dobra dejanja in da so tudi kazni. In zdaj, kakšne so te kazni? Daj, pretepamo se ne več, ne, palce ni. Kaj pa je potem recimo lahko ena taka kazen, recimo, ki je vzgojna, rečejo. Kazen je vzgojna, ali tudi to je en slovenski pregovor? Ja, oziroma zvezdica za spanka. Ja. Zdaj v bistvu za tem vprašanjem ste pa res odprli pa eno ogromno področje, v katerem bi pa res lahko govorili še nadaljnjih par ur. Zdaj za nagrade imamo spet posebno področje v možganih, ki se mu reče sprednja cingulatna skorja, ACC okrajšano. In možgani, še predno mi dobimo povratno informacijo, da sem naredil nekaj narobe, moji možgani to že prepoznajo. Dejansko v možganih se takrat že sproži, mi rečemo tak error negativity potential, to se pravi negativni potencial zvezan z napako. Zato jaz velikrat rečem, tudi učiteljcem ali pa staršem, ne, veste, da nekaj časa je bilo, joj, pa ne smemo kontrol popravljati z rdečo, pa to je tako grozen, a ne, pa se bo otrok zasekeril. Ne. Otrok že ve, da je naredil napako, popravite z rdečo, zato da bo vedel, kaj je narobe. Ampak, pol je treba nekaj drugega narediti. Potem je treba otroku omogočiti čas in prostor, da to sam popravi.
poprave niso za brez veze. Tudi tisti, ki dajo v šolah poprava, kaj bom pa delal popravo. Zelo pomembna. Če te zanima, da se je otrok nekaj naučil, potem je treba popravo prekontrolirati. Dokler ni prav. Če je res namen, da se nekaj naučimo. Kazen, nagrada. Zelo škodljivo je razvrednotenje nagrad. Koliko od vas ima otroke, pa poznate Zlati sonček? Zlati sonček, medalja, ja. To je medalja, ki jo otroci dobijo že v vrtcu, vsi otroci dobijo eno tako medaljo, Zlati sonček, ker so naredili določene gibalne naloge. Kje se vam vala ta Zlati sonček medalja? Tam, kjer so druge pohvale pa priznanja. Ok, vi imate tam spravljeno. Mislim, da je zraven moje plakete. Ampak to je vsako leto. Zdaj smo še na prvi razred bili, tako da je... Ja, ne, že v vrtcu dobijo. Ja, ampak to je do prvega razreda, pa imajo pa kampana. Tako pa imajo pa tiste knjižice. Ampak ponavadi s temi medaljami, zgleda, da imamo tukaj skrbne mame, ki vse spravljajo. Pri večini se pa zgodi, da se ta Zlati sonček znajde v smeteh, da se ga vrže stran, ker je to nagrada. Ideja je bila fajn. Vsi otroci zmorejo. A ne? Vsi otroci so dobri. Ampak ta nagrada pri večini ni nič vredna. Zakaj? Zato, ker tudi če otroka vprašate, koliko ti pomeni ta Zlati sonček, koliko ti pa pomeni, mislim, če bi otrok moral to spraviti, koliko ti pa pomeni medalja, kjer si se moral pa namatrati, pa kjer je bilo rangiranje, vam bo rekel, jah, seveda, ona je več vredna. Ne? Razvrednotenje je danes velik problem. Otroka, ki se ga skozi hvali, oko si priden, oko si to fajn naredil, oko si ti pameten, to je najslab za otroka. Take pohvale, koliko si ti pameten. Tudi prepoznati nadarjenega, mislim, to je moja tema. Kako prepoznati nadarjene? Ne? Ljudje mislijo, joj, pa dejmo zdaj nadarjene, pa treba prepoznati, pa jim omogočati. Ne? V Ameriki si zelo radi vse izračunajo in so oni rekli, dobro, dejmo pogledati, ne? Kaj je zdaj, če rečemo, da je ta nadarjen. Kaj se zgodi? V osnovni šoli postane pameten, in to je ponavadi tisti pet, kar hodi na tekmovanja, ampak neha poizkušati. Neha reševati stvari na nov, inovativen način, ker je dovolj pameten, da ve, kakšno rešitev mora ponuditi in jo ponudi, neha pa preizkušati nove stvari. Ni več kreativen. A bo ta človek kasneje pri 30-ih res uspešen? Ne bo, ne bo. Zato imate toliko veliko uspešnih, ki niso petkarce, super, duper, krasne, ne vem kaj, ampak so to v glavnem trojkari. Ne smejo biti preslabe ocene, zato ker pol bo težko naprej prišel, ker je ta akademski svet vseeno odviden. Ampak hkrati ne sme biti pa čista reprodukcija. Mora imeti željo do znanja, željo do odkrivanja novih stvari. Pohvaliti otroka, koliko si ti pameten. To je tako, kot da bi mu dve fotski dali. To je brez veze. Rečte pa, o, koliko si se potrudil, to si pa zelo natančno pobarval, si se moral pa zelo namučiti, ta matrat. Jaz sem se pa res. Opisati, kaj vidite na sliki, opisati, kaj vidite v kontrolki. Tole se mi zdi pa zelo težko, to pa niti jaz ne bi znala zračunati. Čakaj, dej, se bom pa vseda pa pogledala, a jaz to zmorem. S tem mu daste večje priznanje, kakor če vi delite okol te navidezne pohvale, koliko si ti dober, koliko si ti pameten. Ja? Zelo pomemben način, kako pohvalimo. Jasno, ne, kar se tiče tega korenček palca, to zahteva zelo preproste načine učenja. Tudi psa ne vzgajamo več tako z palco, zato ker vemo, da to ne pomaga. Deluje, deluje, ampak na dolgi rok, a ne, ste pa zapravili osebno povezavo z tem otrokom in ne koristi. To se pravi, kar se tega tiče, ali je treba zelo biti pozoren, kako mi določene stvari pohvalimo in kako jih grajamo. Najboljša kazen je učenje otroka vzrok, posledica.
Ja? To se pravi, če nekaj nisi naredil, sledi to. Ja, če nisi pojedel kosila, ne bo pol tortica čez dve uri. Ne bo, ne bo, ni. Dobiš tisto kosilo, kaj je bilo takrat hladno, mi je zelo to. Ja? Vzrok, posledica. Vzrok, posledica tudi, ne vem, razbijaš, no, pa je pa še nekaj, ne? Pa so pa še te stvari, ki danes starši mislijo, da ne smejo povzdigati glasu nad otroka, da je ves čas treba biti dobre volje, prijazen, ves čas samo hvali, a ne? Joj, razbil si tole vazo, ne, nič nisem jezna, nič nisem jezna. Da? Zelo slabo, zaradi tega, ker kaj, nismo avtentični, otrok se ne nauči brati naših čustev, izgubi stik z mano kot tako, ki sem avtentična v tem, ja, jezna sem, ni mi všeč, da si razbil vazo. Ja, skupaj bova pospravila, ti bom pomagala. Lahko tudi rečete, zato ker me je strah, da se boš urezal, ampak na ta način ste že otroka razvrednotili, zdaj, če vas je res strah, da se bo porezal, rajš dejte pomagati, da bosta skupaj to pospravila, ampak mora to on narediti. Vzrok, posledica. Ja? To se pravi, to se mi zdi, no, pri teh kaznih pa nagrada. In seveda to potem pol tudi oblikuje navade, a ne? Če boste otroka samo hvalili, kako je super, krasen, verjemite, nič dobro ne bo. 20 let nazaj so v bistvu terapevti, psihoterapevti v Ameriki ugotavljali, da jim prvič v zgodovini na kavču ležijo odrasli, 20-30 let stari, ki niso bili zlorabljeni strani staršev, ki so imeli super odnose za starši. Joj, kako je to možno? Te ljudje, mladi ljudje so na kavču rekli, vse je bilo v redu, so nas hvalili, ne vemo, ne, ampak pač nismo pa srečni, nismo zadovoljni. In se je izkazal, to je pa ena krivulja, ki se ji reče J krivulja, kar pomeni, da če ni nobenega stresa, če je vse super, duper, fajn, ste vi v enakem stresu in z enako slabo čvrstostjo, odpornostjo na stres, kakor če imate enkrat precejšen delež težkih izkušenj v otroštvu. Mora biti ravno prav, ravno tle pa umetnost, ravno prav, ravno prav. Nekaj dni misli, ničesar preveč. Ne, se to zdaj učim spolec. Ja, se jaz tu! Čas je bil simpel, ki je bil 12 otrok, pa te 10 že poštekal, kva delaš. Ja, še smo jih začuštrali, evo te se jedemo malo probala. Evo, Boštjan, kaj pa skušnjave? Kako recimo se pa lotati, da namo samo navadati? Skušnjavam, skušnjave so zato, da se jim občasno tudi predamo. Ja, se strinjam. Ne, da, se mi zdi, da jed se neko totalno asketsko odrekanje je brezpredmetno, ampak da je predvsem, da si moramo nekako znati sami pri sebi zračunati, koliko, oziroma kako pogosto in kakšne količini se jim potem udamo. Zdaj, jaz sem pri sebi pogledal, pač najslabše se mi zdi, no tudi tako, ker smo se malo pogovarjali, pa še s kom, kaj malo večji strokovnjak za te stvari, tisto, da si rečeš, mečkan, pa si se sam en koček, pa sam en koček, in če to vsakodnevno je pol že spet navada, ampak da si pač prvoščeš, ne vem, na vsake tog cajta, kaj se ji, zakaj pa ne, zdaj seveda spet govorimo to o določenih, zdaj, če govorimo o odvisnostih, ne mojmo glih reči, da se je nekdo, če glih z komune prišel, pa mora, ma daj pa se špikam še enkrat, no se, daj si, a ne? Ja, se to smo prej rekli, to je drugače. To je druga, a ne, ampak ja, da definitivno se mi zdi, da, se to je pa meni, se zdi tudi, ta skušnjava je potem neka vrsta nagrada, ker si rečeš, ker sem v tej navadi toliko in toliko in ni nevarnosti, da bi, ne, ponovno šel, pa si pa lahko tudi neki, prvoščem, ne, se znam, še kako bojo to endorfini pa dopamini pa rekel na to teorijo mojo. Zdaj pač, jaz vse anekdotalno govorim, pač jaz nisem zdaj, ampak sam kako vidim in pač tudi... To je zelo fino, imamo malo znanosti, pa imamo tam eno tako prakso. Enga, ki nekaj prbija, ne. Ampak tako prakso, ki je zelo
subtilna na en način. Ja, no prav mogoče pri teh skušnjavah, ne, jaz se s tabo strinjam, tudi midva nisva dve poduhovljeni biti, ne, in tudi nisva velika guruja. Tako da lahko tukaj po resnici odgovoriva. Če lahko bi lahko pa začela slušati. Zdaj se videla, da ne posluša. Prav ne skušnjavamo v bistvu že to neko moralno konotacijo. Ne? Se mi zdi, da je kar mesem tudi obremenjena. Tudi današnji svet je po eni strani poln obilja. Ne? In predstavlja iz tega vidika eno veliko skušnjavo. Ne? Po drugi strani moramo pa vedeti, da je pa ta svet pa zelo zahteven in umanka pa zelo veliko stvari, ki so bile pa včasih prisotne. A ne? Če se recimo pogledamo pri otroci, medosebni odnosi, pa prej so rekla kazni pa nagrade. A veste, kaj je najhujša kazen za človeške možgane? Kam damo mi tiste ljudi, ki jih moramo res kaznovati? Kam jih zapremo? V samico. Najhujša kazen za človeške možgane je samica, je odtegnitev drugega. Za otroke ni najhujša kazen to, da se vi nanga zderete. Ker tudi če je nasilje, pa nisem zagovornik nasilja, da me ne bo kdo narobe razumel. A ne? Nasilje, agresija, ja. Nasilje, agresija še vedno pomeni, da mi ti toliko, to je tako, a ste bili kdaj na koga fejst jezni, zato ste ga imeli to krati in nekaj pomeni, še vedno, ja. Še vedno vam toliko pomeni, da v vas zbudi čustva, jeza je zelo močno čustvo. Takrat, ko pa vi rečete, briga me, vse en mi je, takrat pa nimate vi več odnosa. In najhujša kazen za otroka, in to pa je v porastu v zadnjem času 10% in raste, je pa zanemarjanje, tudi vzgojno zanemarjanje. Otroci so danes mnogo bolj prepuščeni samim sebi. Včasih so imeli vsaj prijatelje na dvorišču, danes so pa sami zaprti v svojih sobah. Starši mislijo, da so na varnem. Tam je splet. Tam ni teh tesnih medosebnih odnosov. In otroke vzgajamo v samicah, v njihovih sobah zaprtih za sodobno digitalno tehnologijo, ki je za marsikaj dobra, tudi da se ne bomo narobe razumeli, za marsikaj dobra, ampak otrokom umankajo medosebni človeški odnosi. In potem se mi čudimo, zakaj imajo slabši govorno-jezikovni razvoj, zakaj so etične, zakaj imamo v bistvu tako pomankanje vrednot. Zato. In mi po eni strani rečemo, da današnji otroci imajo vse, a res? Če vi pomislite, s kakšnimi stvarmi se že danes srečujejo, pa se bodo še... Mogoče veste, da je leta 2018 poleti bil rojen prvi otrok v Veliki Britaniji, v Ameriki pa 4 leta pred tem že. V Sloveniji zaenkrat še ne, ampak se bližamo temu. Prvi otrok, ki ne bo živel dlje kot njegovi starši. To je prvič v zgodovini. Ponavadi otroci preživijo svoje starše, ja? Statistično gledano. In vendar so zdaj rojene generacije otrok, ki bodo živele krajši čas kot njihovi starši. A zato, ker imajo otroci vse, kdo je pa zasvinjal ta planet, kdo je pa naredil takole ozračje, pa te delce, zakaj pa imamo tudi v porastu določena obolenja, to mi zapuščamo našim otrokom in mi se lahko slepimo tukaj, kako je vse danes super krasno, materialno in nagrajujemo materialno, a ne? Hkrati pa ne znamo stopati v stik s samim sabo, z otrokom. A ne? To so v resnici tiste nagrade in tudi naši možgani to prepoznajo kot nagrade, mi se pa tega sploh ne zavedamo. A je lahko nagrada pa tudi to, da smo z njimi in da jim poklonimo največjo dragocenost, to je svoj čas? Res je. Ja. In zato je tudi danes. V bistvu to, da smo danes skupaj, a ne, tukaj, kot skupnost, da se povežemo, zato je tudi zelo pomembno, da dobiva midva tudi kakšen feedback od vas, kakšno vprašanje, ker na ta način v bistvu gradimo povezave med nami in med vami. In to pa je za naše možgane pa izjemno, izjemno pomembno. Mi smo družba osamljenih. Boste kaj delili z nami?
Jaz mislim vsem na te navade, malo vrnem nazaj, ne. Boštjan je zelo lepo rekel, jaz sem se odločil, to se pravi neka, neko zgib, neka močna volja je mogla biti, ker, ker se odločil, da, da začne hoditi v fitness. Ampak potem pa mislim, da kljub sem si, si mogel imeti ene, en, eno postopne, če se pravi tiste drobne spremembe vsak dan, ker ti nisi mogel kar na enkrat 10 let snoviti, ne, ampak, ali pa, ne vem, 50, kakor je zdaj narediš, ampak si pa se hvala, hvala za to dobro mnenje o meni. To je pa mi uskrenci, ja. To bi lahko hvala. Itak je... To so tiste drobne spremembe, ne, o katerih tudi knjiga govori. Ja, itak je pravzaprav to, pač, kad vidiš konstantno, pomalo pa pomalo, koliko več si sposoben, ne, čeprav meni je... Moj trener ta prvi teden rekel, ko sem rekel, se da sem pa mečkan, ne, že tako pravi, da je pravom kol na vlaži. Ne, pravom kol na vlaži. In oni tudi kondozirajo, trenerja si upazil, ne? Ja, se zmeri, jaz sem srečo, da imam tazga človeka, ki so dejansko prijatelja tudi zelo dobro, ki me zna prebrati, ki vidi, dokje lahko gre, kje še tist napor, kjer pač, da je, da se telo trudi, ampak da ni pa toliko, da bi se pa zagabil vse skupaj. Ne? In te trenerji, ne, hodimo raznim, raznim, jaz pa tudi, ne, imajo to zelo izdelano, ne, to, te male korake, oni točno vejo in nikoli ne ostaneš samo pet sklec danes, pet sklec jutri, ne. Vsak dan je dodano, ali pa en drug tip vaje, ki te spet na eno drugo mišico, ne. Ja, ja, da zelo, je, zelo, ker meni rekel, sploh ni šans, da to gremo takole, ne, ne more to biti. Ja. Ni napredka. Tako da jaz se pravi, to je tisto, ja, pa, ka, pa, pa vsaki spremi se zdi, da je to tisto, kar so povedali, da je ta cilj, ne, da ga imaš se pravi, to se zdi zelo fino, ne, pač, jaz sem očitno pač podzavestno to naredil, da tvoj cilj ni, ni fokus na starem, na starih navadah, ampak na novih, ne, in ko vidiš se pravi, kako te potem spremembe prihajajo, kako je lažje, karkoli, ne, se to je tudi pol, ne, pa če se odločiš karkoli novega naučiti, ne, pa potem postopoma in vidiš, kako s časoma usvajaš te veščine, ne, za tista stvar, za kjero si se odločil, ne, pa zajavo, ne, ne, po kitari pa znaš, ne vem, najprej si znal, jaz bil vesel, da za brenkov, glih to, da je pa pa že ne dva akorda, pa bo že na bare, je počas prišel še malo, boš, znam, dober, uglašujem, mislim, da bi vsi še z napravcem, ki se jim da matra, da bi ljubil na oko, ampak, ne, tako pač, dejansko, da je posod so te, in tako karkoli se odločiš nekaj spreminjati, neke navade, posod imaš zraven vedno pol neka ta, te oporne točke, pač neke te spremembe, po katerih, ki jih pol ja jemliš kot nagrado. Ja, ker v bistvu pri učenju je tako, a ne, da možgani, pač prav pri učenju so tri pravila, a ne, eno je use it or lose it, to se pravi, ali uporabiš ali izgubiš, če je dosti pomembno za me, si bom zapomnil in potem moram to ponavljati, zato da utrdim. A ne? Potem out of sync, lose your link, out of synchronization, to se pravi, mora se sinkronizirati določeno mrežje, da se to zapiše. In tudi v bistvu potem, ko že imate vi postavljeno eno mrežo, potem je mnogo lažje dodajati noter stvari. A ne? Najprej moraš graditi to mrežo, potem pa noter dodajati, da je slika popolna. A ne? Ne gre pač čez noč, jasno. In to je tudi problem neoliberalizma, ali pa recimo prav pri telesni dejavnosti. Vi veste, da obstaja tudi knjiga 10.000 ur, a ne? Obstaja sicer tudi knjiga, ki pravi, ah ne, 10.000 ur ni potrebni za vsako veliko stvar, ki hočeš doseči v življenju, ali če hočeš priti na olimpijado, ali če hočeš narediti doktorat, moraš vložiti 10.000 ur. Res je, da obstajajo ljudje, ki so bolj nadarjeni, pa morda lahko vložijo 8.000 ur, pa tisti, ki so malo manj, pa 12.000 ur. Seveda obstajajo pa ljudje, ki pa lahko vložijo pa 40.000 ur, pa še zmeri ne bodo prišli do doktorata, pa še zmeri ne bodo prišli do olimpijade. A ne? To, ampak za te stvari, ki ti nekaj pomenijo in tako, a ne, je treba delati. Ja. Ja. Še kakšna? Izvolite. Jaz bi se pa navezala na gospodino, ki ste prej rekla, da razbije vazo pa kazana. Ne? Je pač treba tudi gledati na to, zakaj je razbil vazo. A ne? Jaz imam dva otroka. Ta malo je toliko štoraz, da bo tri dni zaporedoma razbil vazo, ker je štoraz, a ne.
in pač ga dvakrat upozoriš, tretjič mogoče res posledica, da bo naslednjič bolj pazil. A daš pa vazo nekam višji. No. Medtem, ka hčerka je pa recimo tok jezna, da je sposobna zabrisati iz jeze tisto vazo nekam. Ne? Tukaj moš pa ti po mojo... Biti bolj hud. Jaz mislim, da ne, jaz se učima, ne. Nisem zdrokovnjak, ne vem, ampak po mojem, da bi se moš prej prepoznati, zakaj je otrok jezen, ne? In pač se z njim pogovor, da ne pride do te točke, da tisto vazo zabriše. In njej kazen ne bo po mojem koristila. Ne? Ok, zdaj izpostavljam tako več stvari. Se mi zdi, pri otroku, jasno, vse smo nagnjeni k temu, da damo označevalce, ampak označevalci otrokom škodujejo. Pa če je to pozitiven označevalec, ti si pameten, ali pa če je negativen, ti si štoras. Ker potem pride do tega, da se otroci vedno izpolnjujejo naše želje in to je tudi podzavestno. A ne? Ko dobi ta označevalec, bo sodeloval z vami in bo še naprej štoras, ker ste ga tako označila. To se pravi, tle je zelo pomembno pri sebi narediti premik in reči, ok, nisi zanalašč razbil, ampak meni vse ni všeč, da si razbil vazo, a veš, ne? Bova skupaj to pospravila in boš tudi ti pospravila, zato da se boš naučil biti pozoren pri tem. In ja, če se bo porezal in se mu bo tisto steklo zgodilo, boste pač steklo vam potegnili z rokice, a ne? Ampak bova naredila na tem, da boš pozoren, ja? Pazljiv. Ja, to se pravi, bomo šli v drugo smer. Se strinjam. Pol ste pa rekli jeza, da moram ugotoviti, še preden je jezen. Malo ste tako kot jaz, pa ti pilot na avionu. No da, jaz sem toliko pametna, pa toliko nad njimi, da moram še predno oni vejo biti tis razsodnik in ustavljati. Niste, a ne? Tako, kot jaz nisem. Se vem, ampak, a veste, je dobro tudi v to smer začeti razmišljati. Jeza je blazno močno čustvo. Jeza nosi energijo za spremembe. Takrat, ko ste fajn jezni, takrat vi lahko zelo veliko stvari spremenite. Videti, ok, vidim, da si jezna. To, da si razbila vazo, je zame nesprejemljivo. Poslušajte, kaj govorim. Jaz govorim, jaz, tudi jaz sem zdaj jezna. Nisi me ti razjezila, jaz sem se razjezila, zaradi tega, ker mi ta vaza veliko pomeni. Kaj s tem naredite? Odgovornost za svoje vedenje. Vi prevzamete, hkrati pa zahtevate tudi, da hčera prevzame odgovornost za svoje vedenje. Ker naenkrat niste vi odgovorni za njeno vedenje, ker naenkrat niste vi tista, ki ste odgovorna za njeno jezo pa za regulacijo njenega vedenja. Ja? In jo naučite, jaz sem tista. Sem jezna, skupaj bova tole pospravili. Potem, ko se pomirite, vi in ona, ker se morate obedve pomiriti, potem pa jo lahko vprašamo ti, a kdaj začutiš že? Pa bom povedala, kako je prišel k meni en fantak, mi je prišel, pove, pa jaz vprašam, no, kako ti je pa v šoli všeč. Pa je rekel, ja, mi je všeč, ampak imam težave z enim fantkom. A ja, kaj pa je? Jaz sem ga jaz udaril z loparjem. Sem rekel, čakaj, kdo ima zdaj težavo? Ti ali on, mislim, ne? Zdaj, če si ga ti udaril. Ja, me je tako razjezil. A ne? Aha, to se pravi, si bil zelo jezen. A ti slučajno, to je pa zdaj že za vašo včera, tudi pri dokočenju, a si ti začutil pri sebi, preden si bil jezen? In je opisal, je rekel, ja, prav čutil sem, kako se mi dviga, toliko časa mi je težil, da sem prav čutil, kako me je preplavila. Sem rekel, a bi bilo možno, da ko ti začutiš, da pride jeza do tukaj gor, da greš stran. Ko čutiš, da je tle, da lahko nekaj narediš, da ne bo šlo to čez. Tle gor je že previsok. Mogoče bi moral, ker je tukaj le. Okej. To je zelo pomemben. To je spoznavanje samega sebe. To se pravi, ko se v meni jeza že nabira, ko imam že do tukaj tlele, moram že nekaj ukrepati. Ne pol, ko je že tle, ker tle že leti tista vaza. Ja? To se pravi, to otroka tega nauči.
kaj pa lahko narediš? A lahko, kaj je jeza do tukaj, kaj predlagaš? A ti takrat pomaga, da gre stran, da brcneš kaj, pa da ne poškoduješ, a ne? Ne predmeta, ne človeka, a ne? Daj te vprašati, ali bi lahko naredila kaj drugega? Pa boste videli, otroc... Mi smo recimo že imeli tudi ta dogovor, da imava neko besedo, ki jo jaz izgovorim, tako so se pred dogovorile. Aaaa, kdo jo izgovori? Dajte še enkrat povedati, kdo izgovori tisto besedo? Ali ona jo je določila, a ne? Vem, ampak kdo jo pa izgovori? Kdo pa je regulator njenega vedenja spet? Se jaz skozi govorim, da se učimo. Ja. Izjemno pomembno, ker mi otroke delamo invalide. Točno. Glih skozi to. Ja? To se pravi, mi jim moramo vrniti nazaj njihovo moč, tako kot moramo mi zase moč vzeti. In spreminjanje navad, to se zgodi samo takrat, kadar mi prevzamemo moč in odgovornost v svoje roke. In ko si se ti odločil in si rekel tako, konc je, zdaj sem se jaz tako odločil, takrat si dobil ti tudi moč, da si spremenil neko navado. A ne? Ne pa sebe, v bistvu, tudi sebe delamo invalide, tudi sebe pohabljamo. Koliko smo se naučili. Yeah. Tole mislim, da vsi velikokrat prevzamemo, ne samo za otroke, tudi za partnerje. Ja. A tole bomo še ne parkrat na Domžalcu pogledali. Ja. Sem tako ljubila to. Janka. Jaz bi se pa zahvalila za to, ker za vse te informacije, so točno take, ki so meni blizu in pravzaprav jaz sem take izkušnje skozi svoj čas. Najlepše hvala, mi zelo veliko. Recimo to, da je treba odsekati, mi je čist jasno. Samo v določenih stvarih. Pri otrocih je pa tako, ne, Miroj, koliko imam jaz izkušen, sem se pedagoški delavc pa že več kot 20 let od doma, pa se še kar malo ukvarjam, mejo je treba postaviti. Ja, meje so tudi varnost. Otrok mora vedeti, oziroma tudi odrasli, kje je meja. Dokam boš ti človeka spustil, dokam otrok lahko gre. Jaz se spomnim svoje mladosti. Vse sem vedela, da mi po vseh neumnostih sem jih našpilala doma kaznovana. Ni bilo kudga, ampak bilo je. Ampak probaš. Je pa lušten, greš čez mejo, probaš pol, kde že se odgovoriš. In otroci vas najprej preizkusijo. Vse. Če imajo mejo postavljeno, pa reskirajo, da bojo kaznovali, ok. Ne grejo čez mejo. Če pa ne reskirajo, je pol ostane. Samo ne smemo pozabiti, da je pol tudi kazen, ne? Tukaj smo po moje zelo. Jaz bi se izognila tej kazni, jaz treka posledica, to je logična posledica. Ni treba kazni, samo logična. A veste, mi pa zdaj velikrat to naredimo, ne vem, otrok se udar in potem starši ugotovijo, joj, ne moramo pa vse robove zaščititi, vse moramo oblazin, da se ne bo udaril. Ja, logična posledica je, da če ti okolj nuriš, pa se tam v kot butnoč, ja seveda te bo bolelo, a ne? Zakaj bi zdaj mi to oblazinjali, ne? Lej se nauči biti bolj previden, a ne? To se pravi, te meje so zelo pomembne, so pomenijo varnost, je pa res, da jih je treba stalno prilagajati, za različne otroke različne meje in za starost različne meje. Zato, da pa to počneš, moraš pa otroka zelo dobro poznati in poznati ga moraš ves čas in moraš z njim rast, a ne? Ker kdaj otroci tako preizkušajo? Pa najstništvo. Najstniki so super, ne? Oni so najbolj kreativni, ampak oni ves čas, zato je tako naporno z njim delati. Ampak skozi meja. In ves čas preizkušajo, koliko smo mi pri tem v stiku sami s sabo. Koliko je naša integriteta pomembna, zato je to tako zelo naporno, a veste. Mi vsi radi nosimo maske, pa smo malo lepši, pa malo bolj prijazni, pa malo bolj pametni, kot smo v resnici. Najstniki to takoj kaznujejo. Takoj, ker vam takoj vam nalep tlele gor na čelo. Nisi to pametna, tudi nisi to lepa. Zdaj si to naredila, kaj pa ti? Ampak ni nič narobe, če nismo perfektni. To smo spet prvni mami, ki se nikoli ne jezi. Perfektnih staršev ni.
Tako, starši morajo biti taki, kot so oni. To živeti za popolnim staršem je nemogoče, ne? Ker to pomeni, da nosi masko. Tvoj najbližji, tisti, ki ti največ pomeni, nosi masko v stikih s tabo. To je grozen. Hočete mi biti s takim človekom, ki se več pretvarja, da je nekaj drugega kot je? Zato je tako zelo pomembno, da smo v skladu sami s sabo. In to nas otroci ves čas učijo. Ja. Tako da, meni zelo veliko pomeni to vaše mnenje in jaz tudi mislim, da veste, otroci niso nič tako zelo spremenili, kot nekateri pravijo. Družba se spreminja, ampak otroci ostajajo taki, kot so radovedni, kreativni, iskalci meja, je pa na nas, kakšni smo pa mi. A gremo mi mogoče v zadnjem času sploh tudi starši po bližnicah. Največja bližnica je to, da za otroke skrbi nekdo drug, vrtec, šola prevzema odgovornost za njih, kar je po eni strani sicer dobro. Ne, imamo elektronske varuške, otroci so prepuščeni samim sebi, tega tesnega stika je malo, ne, in tukaj je pa na nas ta naloga, ker mi smo odgovorni za te odnose, ki jih imamo z njimi. Bolje, Lili. Jaz sem se v tole knjigo kar poglobila, pravzaprav jo še nisem čisto celoti prebrala, ker jo res počasi berem. Ampak dva ključna vprašanja sta bila meni všeč. Kaj je za mene dober? Ali je to zame zdravo? Pa še kakšna seveda so bila tudi noter, pa mogoče, če lahko malo pokomentirata tudi tole. Aha. Jaz mislim, da sem kar že veliko stvari v tem povedal, tako da ne vem, ne bi, da pač ja, itak se odločaš, ker se odločaš, gledaš, ne, kakšen vpliv bo to imelo, a je to dobro, je to, pač ja, itak težimo k temu, pač, da bi delali dobro zase, ne, je pa spet pa to, ker bo na začetku rečeno, koliko imamo mi, smo sposobni te inhibicije, da zadržimo, da pač, da imamo večjo sliko, da smo, da se znamo upreti neki kratkotrajnjem potešitvi določenih želja za to, da potem na dolgi rok nekaj, ne. Motimo se tudi, ne. Motimo se. Zelo pomembno in možgani so zelo prilagodljivi. To je najboljše prilagoditveno orodje. A ne? In tudi, ravno ko ste rekli, kaj je zdravo, mi je tako, ne, pa sem zdravnica, ampak 30 let nazaj je bila prehranska piramida, a ne, pa ogljikovi hidrati. Danes vemo, da je posledica tega, a ne, in spremenjen življenjski slog, sladkorna bolezen, debelost, a ne. Skratka, stvar, ki je bila pri 30 leti deklarirana kot zdrava, danes ni več. Ne. Danes so spet bolj, ne vem, popularne ketogene dijete, ne. Meso pa zelenava, ne, pa mediteranska dieta pa ves čas. A ne. To je pa nekaj, kar se poznam in k sreči vleče 2000 let pa... S tem, da mediteransko je tudi zanimivo, da se pregledih omenil tih 10.000 ur na Malcolm Gladwell, ne, je ravno imel, on ima ta Revisionist History, ima neko serijo teh podcastov, je ravno imel o tej mediteranski dieti, kako je dejansko prišlo, ko so delali v, tam v 60-ih in 70-ih letih te raziskave, kako je prišlo do neke napake pri vzorcih, pa to, da se je v redu, ne, ampak da vse ni tok. Tudi pa špinači je prišel. Ja, špinači, ki so narobe. Ne, da, to je popolj. Ja. Tako da, ja. Ja, tako da tisto, kar je zdravo, ne, ali pa tisto, kar je za nas dobro, ne, to se lahko spreminja skozi čas. To so tudi, tako da je potrebno ohraniti to fluentnost, to pretočnost, to se mi zdi zelo pomembno. Ne, da v bistvu si sposoben mogoče čez nekaj časa tudi spremeniti svoje ciljno vedenje in spremeniti pol tudi navado. A ne. Jaz mislim, da prav to, a ne, prevzeti nadzor nad sabo, to se mi zdi ključno, no, tudi pri spreminjanju teh navad. In tisto, kar nam bo zares veliko pomenil, tisto bomo pol spremenili. Tisto, kar pa ne, tisto bo pa pač ostalo. A ne. In se tudi zavedati, kaj so te instant gratifikacije, kaj so dolgoročne, videti večjo sliko. A veste, če bi
še tako, zdaj bom mehen hudobna, ampak tako je, a ne. Če bi ta knjiga delovala, bi ljudje delali po njej in mi vsi bi bili rešeni, ker bi vsi delali optimalno, je tako. To se pravi, enostavnih rešitev žal ni. A je pa pameten brat take knjige? Zelo pametno je brat te knjige. Vzeti tisto, kar ti pride prav v danem trenutku. Jaz smo zelo tudi verjamem v to, da takrat, ker rabiš neko knjigo, ti pride pod roke, takrat jo res jo preveri. Ali pa ker rabiš... Ponavati je to kakšna kukarca. Vzeti tisto, kar se ti zdi uporabno, a ne, in seveda potem naslednjič tudi eno drugo knjigo vzeti, pa mogoče prebrati ravno nasprotno, kot ta knjiga govori. Zelo pomembno, a ne, zelo pomembno. In to ravno ohranja našo fluentnost. Za inteligenčni kvocient, co rečejo, a ne, da je po eni teoriji, a ne, je to dokaz fluentnosti, bolj ko so možgani, to je ta fluentna inteligentnost, ne, da si sposoben stalnega prilagajanja. Ko tega nisi več sposoben, takrat si star. In če tle še več dodamo, ne, Timo, to so knjige, ki nosijo neke nasvete, ne. In vse te knjige, ki jih je seveda zdaj tudi veliko, ne, zelo veliko poplava, ne, se mi zdi, da se pa bere na način tega, ne, z nekim filtrom, z neko lastno refleksijo, z nekim načinom, da z nje potegneš tisto, kar je te bližje. Ne zato, da boš lažje čez prišel, ampak zato, ker si ti začel, ker smo različni, ne. Tep majhni koraki niso, ampak taka knjiga pa vseeno povzroči, da o neki temi razmišljaš, te navede na neki in seveda je vedno z neko kritično presojo in z lastnim načinom, kako ja, bravo, ti deluješ, super. Potem bereš. Ker moje zadnje vprašanje je bilo pač prav v teh knjigah, ne. Ker velikokrat se jim tudi malo posmehujemo, govorimo o teh knjigah, priročnikih, navodila, 10 korakov do tega uspeha, do unga, ne. Jaz jih kar velikokrat včasih vzamem, sicer ne na polno, ampak kako si ti rekla, sem in tja in te knjige dajo ogromno, čez njih znaš s filtrom kaj potegne. Ja, to se mi zdi zelo pomembno in tukaj je... Pa mogoče tudi malo preveri seveda, kdo jih je napisal. To pa tudi da je, tako. Ne, da mogoče, res... da če se že vidiš, da je že tist mogoče z, ja. Z kakšna znana šarlatanska osebnost, da pa mogoče to pa ne... Se da skočeš na to. Čeprav jaz pa tudi tako včasih vzavam, pa verem, pa gledam, pa se čujem. Ampak jaz sem tudi prav 50 o tem, ko si ve. Zdaj, 5 po glavi, pa niš. Ja, jaz tudi pol ponovati umadam, ampak res, se mi zdi, da je zelo pomemben, da ohranimo to odprtost. Zdrav razum tudi. Um, ja, pa mero, zdrav razum, da ne gremo čez, ne, iskanje ravnotežja, to je najtežje. Moramo tudi ohraniti zdravo mero, ja. Ura pa pol bo dovolj, se mi zdi kljub temu, da je bilo silno zanimivo, upam, da tudi vam, ker mislim, da nismo čisto razvneti. In se ja se obema gostoma zahvaljujem, a ne, da smo lahko danes skupaj delili te misli o navadah. Vam hvala, da ste bili tu in poslušali. Sledite še drugim, ne, dogodkom, nekaj jih je še pred nami v okviru bralnic in lahko noč. Zdaj, konc dogodka bom jaz sam izkoristil, pa vas povabil, ker vidim, da radi hote...